Видишь? Черт. Priznam, a veš, da mi kar paše imeti takle avto pred garažo. Mal me je sram priznati, da se pa cel dan ni premaknil z te lokacije izpred garaže. Ker če mene prašaš, je to skoraj na take posebne vrste greh. Ampak danes je bil pač tisti dan, ko sem ga posvetil mailu pa drugim upravkom, ki se jih vsake tog časa pa vsem malo nabere, a veš. Pa še vedno ne pomeni, da ne moram avto malo zalaufati, ne? Se vem, sam rajcam vas, ampak obljubim, da bom not prinesel, a prav? Je na svoje vrstna žalost, ne, da avto prižgeš, pa ga pustiš laufati eno minuto, pol pa... Ne? Glavnem jutr, jutr bo tisti dan, ko bom jaz tole belo bavarsko raketo zapeljal en malo konkreten krok, očala mi bojo dol padla. Zato je pa še dobro, da imam na lagerju en unboxing oziroma razškatljevanje, v katerem bom pokazal par zanimivih reči. Snema. V glavnem, unboxing. Priti malo bliži, a? Dve škatle. Škatli! Začel bom s tisto, ki vem, kaj je. Mislim, ne vem točen, kaj je, ampak vem pa, od koga je, veš? Spet boš reklamo delil. Ja, stari, to pa zato, ker tale najndom.si, to je v bistvu od moje sestrične. Pravzaprav, ona sva ni moja sestrična. In fotre je boj bratranc. Ampak, ker je njen fotre dosti starejši, Maja je pa približen mojih let, pol valj, da rečeš, da je sestrična. Če nam familija podporuje, koga pa bom? Glavnem, Maja ima skupaj s Tilnom pa z Henkom. A Henk, veš, kdo je? Henk je njun dosti svetovn maček. Pa mogoče predn pokažem, kaj je v škatli. Sam par osnov. Najin dom, valjda najdeš tudi na Facebooku, ne, tukaj... Veš, to je Henk. Imata pa tudi spletno stran, najindom.si, valjda, tako, ko piše na škatli. Dnevna soba, kuhinja, otroška sobica, kopalnica, zate, oblačila... Zate? Ne, umiraš na škatlo, prav. Prva stvar vidim, da je ena taka steklenička za vodo v takmu full style žokcu. A se reče žokec? A imaš tula za en žokec? Kaj si stari? Izma tukaj. Pazi, kaj tukaj piše. For your health and nature's wealth. Pa diamant ma gor. Maja, thanks, jaz vem, da tega nam nucil, bo pa tu nucila Tina 100-500%. Cotton ball lights. A ni to zdaj ful popularen? Jaz ne vem, jaz se na te stvari spoznam to, veš? Barve si zadela v nulo. Ne, ne, nimo! Pusti. Ano, ti dobiš žogce. A ja, to si prilagodiš. Pa si pa te žogce po kablu naštelaš, kakor si jih sam hočeš. Jaaa. Pa še nekaj v škatli. Ohohohoho. To pa dobro poznam. To sem videl že na neparih koncih. V videu se imenuje A Little Lovely Lightbox. Our mic and your own personal signs. 85 črt pa simbolov zraven dobiš. Glede, jaz tega sakerja odprem, a? Gizmo je skočil en metr v luk. Navodila, lučka. On off. Tukaj noter so pa črke pa simboli. Jaz nekaj napisal, bro. Okej. Vaj, bom padel. Vidješ? Čak, veš? Pa pa lahko napišeš kar kola. Komotar minuta, I love you, potegn vodo, ko greš sred, pa lučko pržgeš, pa vse skupaj ima svet. Lej, pa še eni štumfki za avo. Kača. Lej, še jeziček ima. Pa še gumica ima spodje, tam malo preveč driftala. Se napenem, ker je star fotr, sem še posral. Ok, zdaj pa ena škatla, ki sem jo dobil pa od Gigatron d.o.o. Altstor, Grigorčičeva 13, Ljubljana. Če kdaj, ne, pa se pa zdaj le počutim, ker Casey, res. Pozdravljam, Ciril, javljamo se iz altstore.si, predstavljam spletno in fizično prodajalno računalniške opreme v centru Ljubljane za dramo, ki lahko najdeš dva velika fena tvojih vlogov. Kruk so nam, ali ti všeč, lahko vidiš na priloženem posnetku, zmontirano malo za šalo, malo za res. Ključek s klipom je tle gor. S priloženo prenosno baterijo boš lahko brez skrbi snemal še daljše po... Selfie stick pa je nju... Ok, zdaj sem pa in quite a predicament. A še sem vedno govoril, da selfie sticka pa nikoli ne bom uporabljal. Compact, super high-capacity portable charger. Selfie stick, vemo kakšen je, ne? Teleskopski. Charger je pa nam odpelil, tudi to vem, kako zgleda. A si videl refleks? Ej, fanta, hvala. Gizmo, a vš prašal bo zdrav? Jaz se vsedil, pa si je rit na meni v brisu. Gizmo, le, to je selfie stick, le. Najbolj se poskutil. Ej, ajca se mi je oprl.